Živjo! Zdravo! Zakaj delamo ta projekt? Ob 160-letnici delovanja Steklarne Hrastnik štartamo z enim res kulskim projektom. Kom je namenjen? Vsem dijakom, ki imate polno glavo idej. Kaj boste počeli? V prvem izzivu ideja Tlona želimo nov dizajn steklenice. Ni nam važno, ali je 2D ali je 3D. Tehnična risba, skica. Samo slišati želimo vašo idejo. V drugem izzivu, ki pa je tehnični, si pa želimo, da izdelate napravo za štetje steklenic in hitrost tekočega traku. Kje se prijaviš? Na naši spletni strani. Zakaj? Ker bi vas rad spoznali in slišali vaše dobre ideje. In da skupaj peljemo zgodbo Steklarne Hrastnik še naprej. Najboljša ideja bo ekstra nagrajena. Adijo, se vidimo. Je v tvoji glavi vihar idej. Potem si pravi za idejatlon. Prijavi se na www.hrastnik1860.com.